Tretjino svojega življenja preživimo v postelji. In tam počnemo nekaj, kar je temeljno za telo in um. Spimo. Kako pomembno je kakovostno spanje za naše telesno in mentalno zdravje, kako vpliva na našo učinkovitost, čustva in presnovo, nam bo povedala naša srebrna olimpijka Sara Isaković, ki kot predavateljica psihologije učinkovitosti spanec jemlje zelo resno. Saro smo obiskali v Radovljici, kjer živi v najetem stanovanju, ki je polno svetlobe in lahko rečemo tudi ljubezni. Čeprav to še ni njeno sansko stanovanje, se v njem zaenkrat dobro počuti. Prvičkrat v Sloveniji sem na svoje, sem najela stanovanje s fantom. Izbira ni bila velika, tako da sem bila vesela, da sva šla samo na svoje. Sansko stanovanje pa seveda bolj tako polno stekla, tako da se res ven vidi, ali je to lep pogled na hribe ali pa na morje. Tako da zdaj pa dom si pa ustvariš lahko kjerkoli. Ja. Posebej ti si tega vajena, ko si ves čas malo po svetu. Ja, jaz že od majhnih nog, ko smo potovali po Indoneziji, Maleziji, potem smo se vselili v Dubaju, kjerkoli smo bili z družino, je potem ta hiša postala dom. Potem sem bila sama v Ameriki, tam sem zamenjala vsaj tri stanovanja. Potem sem bila spet v Dubaju v drugem stanovanju, pa na Norveškem. Sara Isaković, nekdanja uspešna športnica, dobitnica olimpijske medalje v kategoriji 200 metrov prosto v Pekingu, je med svojo športno kariero kvalitetnemu spanju posvečala veliko pozornosti. Spanje ji je omogočilo, da se regenerira ter naslednji dan bolj kvalitetno trenira ali tekmuje. Med študijem psihologije je dobila znanstveno razlago, zakaj se s počitim telesom spočije tudi glava. In potem sem šele začela bolj resno dojemati to pomembno spanje, ker sem na Berkeleyju študirala psihologijo in eno od teh predmetov je bila psihologija spanja ful zanimivo, zato ker se mi zdi, da 10 let nazaj se o tem še sploh ni to govorila. Ne? Tako da jaz, ko sem imela prvička to predavanje, sem vedno klicala mami, oči, kaj sem se naučila v spanju. Idealno bi bilo 8 ur, a ne? Zdaj 7 do 8 ur je še vedno sprejemljivo, ampak kaj manj od tega pa res ne. Ja, moramo pokriti tudi vse faze spanja, ne? To se pravi, da je fajno, fino je, da gremo čim bolj v tudi ta globoki spanec, tam se telo recimo generira, super je, če pridemo noter v to REM fazo spanja, takrat sanjamo, takrat se čustveno čistimo. Imaš spalni obred? Ja, se fokusiram lepo na dihanje, da si mirim glavo, da pošljem dobre misli svojim najbližjim, pa ponovim kakšne 2-3 stvari, za katere sem hvaležna, ali pa ponovim kakšno stvar, katera je bila res lepa ta dan. In vem, da še preden zaključim vse to, že spim kot dojenček. Kjerkoli smo, če hočemo optimalno funkcionirati, je treba dobro spati. Vsi se pa hvalimo s tem, koliko malo spimo. Ker sploh v Sloveniji si zelo len. V nekih kulturah nisi len, če dolgo spiš. A ne? Zdaj pa pri nam doma je pa ostani iz postle, je treba delati. Torej ne spal bom, ko bom mrtev, ampak bolje bom spal zato, da bom dlje in bolje živel. Ne? Točno tako. Strokovnjak za spanje, ki je o kakovostnem spancu govoril tudi na zadnjem ljubljanskem TEDxu, Emil Marinšek, pravi, da je za regeneracijo, poleg zdravih spalnih navad, zelo pomembna tudi izbira ležišča. Ljudje ne dajemo veliko poudarka ležišču in se z njim ne ukvarjamo, v resnici pa spanje vpliva, se pravi tretjino življenja, ki ga preživimo na ležišču, izjemno vpliva na drugi dve tretjini našega življenja. In samo ležišče pa seveda vpliva na kvaliteto spanja, ker če nam je ležišče udobno, se manj obračamo, je spanec globi, faze globokega spanca so daljše in telo se bistveno bolj odpočije in bistveno bolj regenerira. Na čem pa je najboljš spat? Pravzaprav je to zanimivo vprašanje, ki se ga dosti ljudi sprašuje. Namreč imamo na trgu ogromno število enih ležišč, vzmetnice, vodne poste, ležišča iz lateksa, ležišča iz pene. Resnica pa je ta, da material sploh ni bistven. Bistven je, da je ležišče prav v našem telesu, da izberemo ležišče, ki nam odgovarja, na katerem bomo udobno spali in to se da pravzaprav z vsemi materiali dosežti. Še najboljše je, če si lahko privoščimo vzeti toliko časa in si naročiti ležišče izdelano po meri svojega telesa.
Kaj pa, ko recimo v primeru zakonske postelje dva spiva na istem ležišču? Ne? Moški in ženske že potrebujemo malo različne karakteristike. Ja, to je naravno smešno za tiste, ki se ukvarjamo s spanjem, da bi imeli zakonsko ležišče, ne, za dve osebi, enako za moškega in za žensko. To je pravzaprav smešno. Prav, moški si mora izbrati ležišče, ki odgovarja njim, ženske seveda drugačno ležišče. Noben problem pa ni, da je to v skupni pravleki, da je to zakonska postelja, ampak notri morate biti pa dve ločeni jedri, vsakemu partnerju posebej prilagojeni. To pa mora biti obvezno. Ležišča danes se delajo prilagodljiva posamezniku, kar pomeni, da mora biti več conska, recimo vsaj 7 con naj bi imela eno ležišče. Zakaj rabi več con? Zato, ker v ramenih, ko je telo kjer je telo širše ali pa v bokih, mora biti ležišče mehkejše, da se prilagodi. Ampak, če bi bilo pa celo ležišče mehko, bi se pa telo ugrezano kot v neko visečo mrežo. Zato mora biti ležišče v ledvenem delu trdo, da nam hrbtenico podpre. In tako se ležišče idealno prilagodi telesu, namesto, da bi se našo telo prilagajalo ležišču. Kako pa se lotiti zdaj izbiranja tega, ko se človek odloči, rabimo novo ležišče, na kak način je najboljši, da se tega lotimo? Na prvem mestu bi povedal, kako se ne lotiti. Ne ga naklikati na internetu, ker so to instantne rešitve. Zavedati se moramo, da bomo ležišče uporabljali vsaj 10 let ali več. V tem času bomo vsaj 3 leta preživeli na tem ležišču. To je najbolj uporabljan izdelek v našem življenju. Torej, za nakup ležišča, ki ga bomo uporabljali 10 let, si je treba vzeti čas. Iti v strokoven salon, kjer so strokovnjaki, kjer znajo svetovati, in pa vzeti si moramo seveda sami čas in izbrati ležišče, ki odgovarja našemu telesu, ker to ležišče mora biti narejeno za nas. Slovenci smo znani kot izjemni ljubitelji avtomobilov in za svoj prevoz, to je za stroške avtomobila in goriva, potrošimo kar 1400 evrov na prebivalca na leto. Za primerjavo v ležišča, na katerih preživimo tretjino življenja, ne, z avtom se pa vozimo mogoče urco, dve na dan, za ležišča pa investiramo samo 11 evrov na prebivalca na leto. Po domač povedano, svoje spanje cenimo enih 130-krat manj, kot cenimo svoj prevoz.